Rezultati są uradni. Mnóstwo zwitego je zmagalo trikro. Mnóstwo bistrego je zmagalo trikro. Zladino mnóstwo, čeprav je skrigano z logiko, je prav tako zmagalo trikrat. Bravo! Zauražim navijanje. Zmagovalca prvih smrko iger bo zdaj odločila deseta zadnja disciplina. Na porno! Na porno! Zasrečeno smrkotono, smrkejta! Zasrečeno smrkotono, jaz skladam dok ti! Jaz, tukaj smrkejta, predvsej bolje tečeš od mene! Ne, Klada, tako trdo si treniral za to disciplino. Rada bi, da ti zastopaš moštvo. Uspelo ti bo, Klada, verjamem vate. Na mesta, pripravljeni smrk! Teci, Klada, teci! Zemi spodnice velike in še bezvidovo dlako, trnavar gore narediti grmado, zmajevim ognjem ju zažgi, med plamendičim ognjem beri ti besede. Prisluhni, Pozejdon, kako moledujem, obudi zdaj moč razbiljene zemlje. Kaj je to? Opustoši deželo gor. Ante! Vrdi se ti hričavom! Zabudimo štel vrči! Pozabi, Zviti! Zakotlje drugi je! Ode! Zviti, pazi! Zviti, kje si? Kje si, Zviti? Kaj sem? Ne skrbi, rešil te bom! Govori, govori, no, našel te bom, ki se mu govori. Pohiti, bistri, pohiti, prišmet, zajemni na vidiku. Govori, je to všega, najbolj izlazka. Poglejte, poglejte, kdo gre? Bistri. Ne, Zviti je buča. Ne, to je Klada. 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 Zami je smrkita, niti centimetra več ne zmorem. Sploh nima smisla, tako ali tako sem zadnji. Niti slučajno nisi zadnji, Klada, prvi si. Postrgaj moči, Klada. Zama, sem že postrgal, smrkita, že na začetku tekme. Prosim te, Klada, vem, da je v tebi še kanček moči. Če si res srčno želiš zmage, se poglobi vase in zgrabi še zadnjo energijo. Jubi! Hvala, bistri. Veš, lahko bi zmagal. Ne, komu mar še zmago. Najbolj pomembno je, da si ti cel. Povem ti, zmrda, nekaj je s to medaljo. Prisluhni, Pozajdan, kako moletujem. Obudi zdaj moč razbiljene zemlje. Nekaj je hudovna. Opustoši dežela kot nikoli prej. Naj vse se uniči. Od gora do morja. Sile, kličem vas, sile dobrega, ne zla. Medaljonova moč naj se razgubi, globoko v zemlji, srp naj se zgubi. Na pomoč, zbledo me bo, na pomoč, da mi te pomaga.
Kaj je Gargamel storio s mojimi spodnicami? Ništa, gospod, lako mi jasno, to ne... Tako li sviti? To je zadnja. Tako je popogašena, prijatelj. Joj, smrda, a ni to spodbudno. Vzhodni in zahodni smrk si ne nasprotuje ta več. Sovražim nasprotovanja. Čeprav je naravna katastrofa. Naravna katastrofa nima nič s tem. Prav nič, glavca. Res mi je žal, ata smrk. Verjetno sem res jaz kriv, a me je to izučilo, ata smrk. Nikoli več se ne bom vešaval v tvoje zadeve, o ne. O, kakšna tragedija. Naša vas nikoli več ne bo taka, kot je bilo. Zgradili bomo novo vas. Točno, lepši kot kdajkoli prej. Upajmo, da nikoli več ne bo črte, ki bi nas razdeljevala. Ja! Klada Smrk, z velikim ponosom ti podeljujem venec in te kronam za zmagovalca Smrko Iger. Bravo! Bravo! Smrta, Smrk, še nikoli nisem bil tako srečen. Bistri, sem mi rad povedal, kako si mi rešil življenje. Ne, Zviti, to je Kladin veliki trenutek. Prav imaš. Živjo, Zviti, zdravo, Bistri, škoda, da niste zmagali tudi Bisa. Zdaj si si zaslužil, Klada. Sploh pa ni pomembna zmaga, ampak kako srčen si bil. Veš, ata smrk, kar takoj bom začel s pripravami za nove smrko igre. Glavca. Ja, ata smrk. Naslednje leto ne bo več smrko igr. Da ne? Ne, imeli smo toliko težav, da bomo od zdaj naprej imeli smrko igre na vsaka 4 leta. Naravno smrkastična zamisel, to sem že sam hotel predlagati. Zmagal je naš prvak, vsi ga hvalimo. Klada je šampion, smrk.